se na nebu prebudi se v nov dan. Ko se iz cveta zasliši... Deželica Pim Pam. Pim-pam, telebam. To jutro je Pana razganjalo od energije. Vstani, je vzkliknil Pan. Kakšen čudovit dan za planinarjenje. Sredi dežele je stala velika skala, kamor so Pim-pamovci hodili planinarit. Bili so tako majhni, da je bila za njih ta skala pravi Triglav. Ah, je vzkliknil Pan, kako srečni smo, da imamo tako lepo deželo. Ravno ob istem času pa je tudi župan železobetoncev opazoval svoje mesto pod seboj. Ponosno se je smehljal, dokler ni v daljavi opazil nekaj, kar ga je zmotilo. Kaj pa je to? Je jezno zagodrnjal. Ta skala vendar ničemur ne služi. Mislil je in mislil in se končno domislil, kako bi jo lahko koristno uporabili. To nezanimivo skalo bodo polepšali v njegov spomenik. Se je odločil. Ah, kakšen prečudovit mir je tukaj, je vzdihnila Pim. Res je, občutek imaš, kot da ti nobena skrb ne more do živega, se je strinjal Pan, ko sta zrla v oblake. Edino, ena stvar me skrbi, je vzdihnila Pim. Da železobetonci ne marajo ne miru, ne naše dežele. Mislim, da niso zlonamerni, jo je tolažil Pan. Samo ne poznajo nas. Potres, potres, je zavpila Pim. Po. Tres, je zavpil tudi Pan. To ni potres, pojdi pogledat, kaj je to. Ko jim je Pan povedal, da železobetonec kleše v skalo spomenik županu, se je Pim močno razjezila. Reci mu naj neha! Tu ni dreves, s katerih bi spustili pajke. Kako naj mu zlezemo v ušesa, je rekla Pim. In Pan se je zamislil. Pan pa je tuhtal in tuhtal in tuhtal, dokler ni dotuhtal. Morda pa bi nas slišali, če bi zavpili vsi naenkrat. Vsi v en glas, je vzkliknil Pan. Ne samo Pim-panovci, je rekla Pim, ki se je vedno rada izkazala, tako da je kaj dodala. Ampak tudi še vse Pim-panovke. In tako so tudi storili. Dol,
ko že delaš, odpoči si, lezi. Dolgo že delaš, odpoči si, lezi. Dolgo že delaš, odpoči si, lezi. Kipar je nenadoma obstal in pomislil, kako prijetno bi se bilo zlegniti v travo. In potem... Kaj bi zapravljal čas s tem velikim spomenikom? Je vpil desni. Samo napis vkleši v kamen. Je nadaljeval levi. Napiši deželica Pimpan. Je ukazal desni. Končno je nastopil svečani trenutek. Pred skalo so bili zbrani vsi najpomembnejši meščani. Med gosti je završalo. Kakšen Pimpan? So se spraševali. Je to naš župan? Pimpan? Pimpan? So se posmehovali. Naš župan je gotovo Teleban. Pimpanovci pa so praznovali in plesali vse do trde noči.